Carpinski, mladim carskega rokometa. Danes izvrstna predstava, dotičnosti generacije, spravim na noge. Kako ocenjujete današnjo predstavo, sebe in svojih igralcev? Jaz verjamem, da smo danes dali vse od sebe, da smo se čisto vsi imeli priložnost se pokazati borbo. Sedaj nas čakate dve gostovanji. Kaj pričakujete na teh dveh gostovanjih in ali ste te nasprotnike že kaj analizirali? Pričakujemo od prve do zadnje minute borbo in bomo dali vse od sebe. Vse nasprotnike spoštujemo in dobenega se ne bojimo.